Pozdravljeni, sem Nina iz Vrtnarstva Grah in danes bomo povedali nekaj o sladkem krompirju, ki je zadnje čase zelo pogost na naših krožnikih, pa tudi vse bolj se pojavlja na naših vrtovih, ker ga je v bistvu zelo lahko gojiti. In danes si bomo pogledali nekaj o sladkem krompirju. Sladek krompir uporabljamo v bistvu skoraj tako kot navaden krompir. Hitreje se skuha, hitreje se speče kot navaden krompir, je ga pa težje olupiti. Uporabljamo ga za prilogo mesnim in ostalim zelenjavnim jedem, naredimo pire, ga spečemo v pečici na koščke narezane. Ima veliko antioksidantov in je bolj zdrav kot navaden krompir. Sladek krompir raste praktično vsepovsod po Sloveniji, zato ker imamo dovolj toplo podnebje. Edino paziti moramo, kdaj ga sadimo, da ga v toplejših mesecih, ker rabi toplo podnebje. Sladek krompir sadimo v drugi polovici meseca maja ali pa v prvi polovici junija, je še tudi dovolj zgodaj, ko so temperature zunaj višje, podobno kot za paradižnik recimo. Nočne temperature ne smejo pasti pod 10 stopinj Celzija. Sadimo ga lahko na vrt, sadimo ga lahko v visoke grede ali pa tudi v lonce, kar si bomo pol kasneje pogledali. Na vrtu imamo lahko edino težavo to, da sladek krompir privablja voluharja in kaj hitro se nam lahko zgodi, da na koncu sladkega krompirja ni. Ko posadimo sladek krompir, moramo paziti samo to, da ga prvi teden res obilno in dobro zalivamo, če ga sadimo v vrt. Vkolikor se odločimo, da ga posadimo v hobuk ali pa v kakšno večjo posodo, moramo čez celo poletje paziti, da ga dobro zalivamo. Medtem ko na vrtu zalijemo, če je res sušno obdobje. S sladkim krompirjem praktično nimamo nobenih težav, nima škodljivcev, nima bolezni. Edina stvar, ki jo moramo paziti, če sladek krompir sadimo na vrt, da se ta zeleni del nikjer drugje na vrtu ne ukorenini, da dela res gomolje samo pri primarni korenini. Ko posadimo sladek krompir v lonec, ga postavimo na sončno stran in redno zalivamo. Sladek krompir pobiramo pred prvo zmrzaljo, to je lahko konec septembra, če je pa lepa jesen, pa tudi do konec novembra. Ko krompir poberemo, odstranimo zgornje dele in z rokami poberemo ven gomolje, da jih ne ranimo. Pospravimo ga v topel prostor, kakšna kurilnica, ki ima vsaj 20 stopinj in pokrijemo z vlažno krpo. 14 dni pazimo, da je vlažna krpa res skozi vlažna in temu procesu pravimo slajenje. Po 14 dneh krompir damo v hladnejši prostor in sicer ga ne smemo skladiščiti z navadnim krompirjem, ker potrebuje veliko bolj hladen prostor. Ta sladki krompir rabi temperaturo tam okoli 15 stopinj in vlago tam do 70%, da ga lahko obdržimo do maja, ker naslednje leto spet lahko naredimo svoje sadike. To je to.